Drobiš? Za kar dobiš? 2 509 000 dolarjev za zanesljivo Elantro s klimo. Hyundai. Belinka, les za vedno mlad. Prišel je Emulsiora Viva z natančnim odmernikom. S pomočjo njegove inovativne formule in pravega odmerka se vse talne površine na planetu Zemlja končno spet svetijo. Emulsiora Viva z natančnim odmernikom. Svetlobna leta pred ostalimi čistili. Škarje in platno imate v svojih rokah. Barve spremenijo dom. Well, I gotta get the world off of my back. Oh, pretty soon I'm... V novih finančnih točkah se boste počutili kot doma, ker ste doma. Najboljši v svojem razredu. Novi CRV dizel. Na samem vrhu. Honda. Moč naših sanj. Novi Ultramax iz Vileda. Ohrani vaše roke suhe in čiste. Ultramax. Vileda. Sistem za dober izgled. Baumit. Oblačimo hiše. Preživite počitnice na Jadranu. Burin Jahting Klub. Zaupajte pravemu vetru. Kaj ne ti rečem, zrolal se mi bo. Stres. Znam, poznam, ampak pazi ti mene. A? A? Prijatelj, kako ti to ratuje? Umetnostno drsanje? Ro, rock and roll. Hervisovi rolerji leta Salomon Motion 8. Zmigaj se, Hervis. Ni panike, ni panike! Sin, za tvoj 18. rojstni dan sem ti obljubil sanski avto. Poglej ga, športno podvozje IDS Plus, panoramsko vetrobransko steklo. No, mladenič, kaj praviš? Ampak do takrat bom jaz popazil nanj. Nova Opel Astra GTC. Ko verjamete svojim očem. Sansko hišo so obiskali Mišini prijatelji. V bistvu je samozavest, kam Miša rab samozavestnega moškega in... Kako bi sem pa reagiral, če te Miša presuneti? Vratarom, ki ga okradi na sebi. Dragana so izbrali, da bo preživel dan z Mišo. Pravila poznaš? Poznam, klet so seli pa polovička. In se dokazal v kulinaričnih spretnostih. In zdaj pusti, da ti zve, draga, in to je kosovo. In to je to? Ja. Super. Ok, hvala ti, mama. Sanska ženska, v petek ob 20. na Pop TV. Garantiramo, da ob nakupu vsak kupec dobi 51% niže cene izbranih izdelkov. Zobna pasta Colgate Herbal, samo $149. Za tiste, ki želite spoštovati nov zakon o cestno-prometnih predpisih, je Autox zakon. Odpri, popij in se strezni. Brez mačka. Poznana opojnost v novi embalaži. Bar kafe za lepši dan. Prižgi se. Volkswagen. Iz ljubezni do avtomobila. Ko jo enkrat voziš, si ne želiš izstopiti. Nova Škoda Octavia kombi.